bistvu pri konceptu smo se nekako zadali, da naredimo nek pregled zgodovine Kopra skozi oči mladih. Bili smo na ogledu v muzeju Koper, kjer so nam predstavili nekatere zanimive zgodbe od mitološkega nastanka Kopra do dan danes, oziroma do moderne dobe, tako da v bistvu poslikava tudi sledi tej logiki nekako in je razdeljena na dve strani. Ena je bolj klasična, druga gre v abstrakcijo. Klasična stran bi se zajemali ta mitološki nastanek Kopra, ko je Atena bežala pred Pozejdonom, pravi ena zgodba, in je potem tukaj pribežala in odvrgla ščit v zaliv in na ščitu je v bistvu potem nastal otok Koper. Potem zgodba nekako pelje skozi Levja vrata in reprezentacijo Meduze, ki tudi lahko še vidimo na svetilkah po Kopru, kot nek simbol Kopra, se potem obrne v današnje sonce, ki ga poznamo in gre potem v neko bolj industrijsko, abstraktno reprezentacijo v bistvu Luke, ki jo imamo tukaj v Kopru, ki je tak močen element. In potem na koncu se zaključi za eno tako mirno sceno nočnega neba in simbolizira Kopra.